velik problem je zdaj v politični kulturi govoriti. Ta politična kultura je taka in zmore toliko, kakršni sami smo. Ne? Vendar je nekdo dolžan, da skrbi, da je politična kultura relativno višja. Zdaj, če imate skorumpirano oblast, če imate skorumpirano sodstvo, če imate pravzaprav tudi vlado, ki, v kateri so ljudje, ki jim pomenijo osebne koristi več kot javni interes, je seveda ta politična kultura nizka in ljudje reagirajo na način, da to ne sprejemajo, ker nimajo orodja, kako se obraniti. In ko oblast je spoznala, bi človek rekel, da je, ko je oblast spoznala, da nima več možnosti zaslombe in obrambe, rečemo v tem primeru sodišča ali recimo od oblasti bolnega ministra za pravosodje, a ne, ko nimajo več argumentov, da bi jih obranili, ko so jim tudi v Evropi povedali, so sprožili kampanjo o sovražnem govoru,